In jaz se spomnim, da sem eno zdravnico ali medicinsko sestro, ne več koga, zjutraj sem rekel, poslušajte, jaz vem, da je prva svetovna vojna pa to, ampak edino, kar me muči, je, zakaj je do tega prišlo. Ne. Šele s kriminalkami se mi je odprlo. Tako da. Moj gost je pisatelj, alpinist in nekdanji novinar vse vrhunsko, Tadej Golob. Živjo, Tadej. Živjo. Sva se dogovorila, da se tikava, ker se že veliko, veliko let poznava, oziroma veva drug za druge, ne? Recimo. Mislim, vesela sem, da lahko rečem, ne, da si se pred kratkim vrnil z Paklenice, ja. Ker vem, da tja hodite trenirati in alpinisti pač plezati. To pomeni, da si že v dobri formi. Tja sta mi v bistvu peljala dva kolega in sem plezal tiste lažje smeri, no, tako nič težjega, ne, ne morem in ampak počasi prihajam k sebi. Ampak to je bilo zdaj prvič, da si spet začutil tisti utrip sten in... Ja, jaz veliko hodim v ta plezalni center v Ljubljani, ker mi to pomaga pri rehabilitaciji, v skali pa bolj malo, no. Ampak to je bil tak prvi plezalski vikend, delajše. Ja. In kakšen je občutek, še vedno isti, drugačen, nov? Zdaj v bistvu vse, kar česar se lotim, je na nek način novo. Ne. Vse me veseli v bistvu in kam, do kam bo pošlo, pa ne vem, ne. To bom pa videl. Ne. Ampak vse tega že prej nisem mogel vedeti. A ti misliš, česar se lotiš v alpinističnem smislu ali nasploh v življenju, zdaj po tej prelomnici? Nasploh v življenju, ne. Ja. Zelo, ne spomnim se, da bi bil kdaj prej tako vesel, kot sem takrat, ko sem prvič plezal, pa ko sem šel prvič na kolone. Ja. Sem bil še premehen, da bi se spomnil. Mislim, zdaj pa vem, ne. Je mi bilo super. Ne. Skratka, dejansko si prerojen? Ja, na življenje pač gledam mečken drugače, no, kot prej bi rekel. A se to zgodi, kako bi rekla, instinktivno, intuitivno, se to zgodi samo po sebi? Veš, da nekako začneš doživljati drugače, ne, po takšni preizkušnji, ki te je doletela, ali si delal za to, ali si razmišljal o tem? Ne, nič nisem dobro razmišljal, to je kar nekako samo po sebi pride, se mi zdi. To veselje, veselje doživljenja sem imel že prej, ne. Ne sodim me tiste, ki bi delili, recimo, delovnik, pa prosti čas, pa praznike, pa... Vikende, ja, vikende, pa počitnice. Mene je bil vsak dan fajn in vsakega dne sem se že prej veselil, ampak tako zelo intenzivno, mislim, ko vem, da obstaja varianta, da se tega več ne bi mogel veseliti, pa pač ne, ne. Ja. A ti tudi temu rečeš, da se je zgodil čudež? Zelo veliko ljudi mi je to povedalo, tudi kvalificiranih, ne, zdravnikov in podobnih. Ja, mislim, zaporedje stvari je bilo, katerim bi lahko rekel čudež, no, kaj se šteje. Pa kako je to na svoji koži nositi, a veš, doživljati? Nekaj je, če govoriš nekomu drugem, če bereš o tem, nekaj je pa, ko dejansko ti to na svoji koži živiš. Mislim, jaz, ker sem se zbudil s kome, ne, sem mislil, da bo nekako tako šlo kot vse prejšnje poškodbe ali pa prejšnje dogodki v mojem življenju, da bo to, ne vem, jaz sem rekel svoji punci, da ko so me na Soči hoteli obdržati, ne, da bom jaz tja hodil 14 dni pa nič več. Ne. 4 mesece je trajalo. Ne. In nekako tudi malo bolj potrpežljiv postaneš, ne, zaradi takih stvari se mi zdi. Ne vem, mislim, nič takega ni, česar, kar bi se moral naučiti, ne, ampak je, živiš to sproti, se mi zdi. Mislim pa, deliš, glede na to, da sem brala, da si kaj 30 let nazaj, pred 30 leti, da se je zgodilo nekaj sorodnega, oziroma kako bi temu rekel, kako to, pa to ni vzorec, ne, se je seveda drugič zgodilo, ni se zgodilo desetič vsako leto, ampak kako to povezuješ med seboj, tista velika nesreča 30 let nazaj ali približno in zdaj ta lani,
jeseni. Pred 30 leti jaz sem bil takrat še alpinistični tečajnik, sem padel pri eni smeri, ker sem plezal v špiku. Moja druga ali tretja smer v življenju v bistvu padel nekih 10 metrov na en stolp in pol sem še se odbil v dno stene. Takrat sem se zlomil stegnenico. Na iste meste, kot zdaj v bistvu. Tako da takrat, ko sem enkrat, ko sem me spravil v bolnišnico, ni bilo več življenjsko nevarno. Ne. Zdaj je nekaj časa trajalo to, ampak tisti padec v bistvu mi je, sem že pol razmišljal o tem, pravzaprav rešil življenje, to sem prepričan. Ker pred tistim, ko sem plezal v plezališčih, pa tudi v stenah, sem mislil, sej samo, če kaj težko, pa če te kaj strah, moš sem porint in da priješ čez. Od takrat naprej sem se zavedel, da je tudi druga varianta, ne, da priješ čez, da pač ne prideš. Ne. Da priješ dobesedno čez. Da priješ čez. Da predale čez. Ja. Tako da z tistega paca sem, mislim, da precej koristnih stvari izvlekel. Ne. Kot da bi tega, malo... Ja. Tega se ne spomnim, tako da ne vem, kaj je sploh bilo. Ne. Ja, ampak tudi najbrž je prekratek čas, da bi vedel, kaj se iz tega izvlekel, razen največ, kar je možno življenje, ne? Ja, mislim, v alpinističnem smislu ne moreš z tega nič potegniti, ker tam, kjer sem hodil, ni bilo nič, mislim, ni bilo nevarno. Ne. Jaz sem si naredil, ne vem kako. Mislim, jaz upam, da mi se skoraj pripričan sem, da mi to ne bo ostalo nekje v podzavesti, da bi me oviralo pri nadaljnem plezanju, kolikor ga pač bo. Prav zato, pač zato, ker se itak nič ne spomnim. Kakšnih praktičnih zaključkov iz tega samega paca pa ne bi mogel potegniti. Ne. Ja. Zanimive so bile tiste tvoje trenutke, ko si se zbudil, ko nisi vedel, v katerem času si, v katerem kraju si in kaj se dogaja. Ti si takrat pristal v neki vojni, na fronti. Mislim, jaz, ko sem se zbudil iz kome, nisem vedel, zakaj sem v bolnici. Ne. Nekako podzavestno, mislim, da sem vedel zato, ker nisem bil presenečen. Ne. Nisem bil presenečen, ker sem videl pač bolniške postelje okrog sebe in ljudi v njih. Nisem pa konkretno vedel, zakaj ne, se mi je to zgodilo. Kasneje, pa takrat sem mislil, da sem normalen, ne, da normalno razmišljam. Šele zdaj, precej kasneje sem videl, da takrat nisem bil pri sebi. Ne. Mislim, že čez dan sem, recimo, jaz sem bil tu na polikliniki v Ljubljani, ne, na kliničnem centru. In sem pa mislil, da sem cerknem, pa ne vem zakaj. Ne. Potem so me premestili z intenzivno, polintenzivno. Sem mislil, da so me iz Cerknega poslali v Škofjo Loko. Ne. Kaj pa imaš v Cerknem, recimo, drugače? Ne, kako si vezan na Cerkno in na Škofjo Loko? Ne, nič. S kolesom sem bil en dvakar tam. Ne. Se mi je zdelo, da ko gledam skozi okno tiste bolnišnice, da je to. Ne. Nekih par stolpnic v Cerknem, oziroma par blokov. In se jaz sem jih povezal s tistim, kar sem videl tam. Ne. In niso me mogli prepričati, da nisem. Ne. Par mesecev sem živel prepričan, da sem cerknem oziroma Škofjo Loko. Par mesecev? Ja. Ne samo 15 mislim, minut? Mislim, dva meseca sem v bolnici in takrat, ja. Jaz se spomnim, ko me je prišla punca iskati, da greva pač domov, da me bo odpeljala, sem rekel, ja, bova šla v Škofjo Loko in na eno kavo. Ne. Pa je rekla, zakaj bi se zdaj peljala v Škofjo Loko? Ne. Itak je COVID, vse zaprto. Pa sem rekel, sej sva v Škofjo Loko. Ne. Ja. Sem bil prepričan, da sem tam. Ne. In tudi vsak večer, predvsem zvečer, mislim, čez dan sem vedel, da ni nobene vojne in da ni, ampak zvečer se je to nekako spremenilo in sem nekako sam ne vem kako odletel direktno v fronto prve svetovne vojne in doživljal vse tisto, ker ni bilo fajn. Ampak to si doživljal dlje časa trajajoče, ali je bilo to enkratni dogodek, se ne, ponavljal? Vsak večer. To je bilo, meni so bili večeri v bolnišnici grozni, ne, ker nisem nic spal. Non stop sem razmišljal, mislim, bil sem prepričan, da nas obstreljujejo, da grmi po meni topove in to.
In jaz se spomnim, da sem na eno zdravnico ali medicinsko sestro, ne več koga, zjutraj sem rekel, poslušajte, jaz vem, da je prva svetovna vojna pa to, ampak dajte mi povedati, na kateri strani smo mi, ne? Na avstrijski ali na italijanski. In ona je rekla, ni vojna je, hvala Bogu, že konc, te pa sploh, o kateri govorite, sam vi ste z glavo udaril nekam. Ne? In takrat sem potem začel razmišljati, da takrat se je vojna počasi končevala. Ja, ne? Pri tebi. Ja. A si kasneje potem kaj poiskal odgovor pri komu, kaj bi to lahko pomenilo, kaj se tebi dejansko to dogajalo, si prišel do kakšnih svojih zaključkov? Mislim, jaz mislim, da to zato, ker sem povezal neke stvari, ki sem jih nekaj iz realnosti in s tistim položajem, katerim sem se znašel. Jaz sem bil s svojo hčerko in s psom smo bili na Krnu tisto poletje, oziroma poletje predtem. Uh-huh. In gor so neke kaverne, jasno, ostanki jarkov s prve svetovne vojne. Verjetno sem to nekako povezal. Ne. Uh-huh. Kot ostanek tega, da bi bilo. Uh-huh. Teda, ti si že preden si imel to veliko nesrečo verjel v usodo, da je nekaj, kar nas čuva oziroma kar nas drži tu na zemlji, dokler ne opravimo do konca svojih nalog, svojega poslanstva. Kako gledaš na to? Ma ne vem. Mislim, prej sem razmišljal podobno kot zdaj, zdaj se mi je to nekako bolj izoblikovalo, da v življenju lahko narediš vse prav, ne? Vse misliš, da delaš prav, se potrudiš, da delaš tako, kot misliš, da bi bilo treba, ampak če pri tem nimaš mečke sreče, ne? Je vse za manj. Ne? In temu bi mogoče lahko rekli usoda. Ne? Je pa seveda tako, da se na srečo ne moreš zanašati, ne? Če se boš na srečo kot alpinist zanašal, je konc tamo. Ja. Jaz se nisem do zdaj v življenju in čeprav sem imel precej. Ne. Tako da, mislim, delati moraš tako, da boš dolgo živel, je pa seveda, če nimaš sreče, to lahko polemim. A veš, da je Viki Grošelj isto odgovoril, da ko sem ga vprašala v sodi, je začel govoriti o sreči in nesreči. Pa sem ga vprašala, kaj pa je ta sreča? Mislim, a lahko definirate, kaj je ta sreča, ki rečeš, ne, za piko na i, če pa nimaš sreče. Kaj pa je ta sreča? Zakaj pa nekdo ima, nekdo pa nima, recimo, če govorijo samo od alpinistov, ampak to govorimo lahko čisto vsakem človeku na tem planetu? Ja. Ne vem, najbližje temu bi bil na ključe, recimo, ne. Če ne bi tam raslo neko majčkeno drevesce, ker sem padel, danes ne bi več sedela to, ne, ker sem tisto drevesce zadel in ostal, ne, če ne bi prišel prepad. Tako da, ne vem, jaz si ne domišljam, da sem nekak nek izbranec ali da sem boljši od kolegov, recimo, ki te sreče niso imeli. Ne izbranec, ampak da pride čas za vsakega v življenju, ko se ti življenje izteče ali pa ko se ti še ne izteče, ne glede na to, kaj se vmes zgodi. To sem mislila, ne, da si ti boljši od nekoga, ki ni preživel, seveda ne. Ja, mogoče, ne vem, mogoče obstaja nek načrt, nek šiht, ki ga moramo delati na tej zemlji, preden gremo, ne, in očitno še nekako ni bil moj čas. Ja. Te vrstne izkušnje pa nisi doživel, ko si bil v tistem drugem stanju, recimo. Ker so, tu so pa res različne izkušnje ljudi, kaj vidijo, kaj čutijo, morda celo kaj slišijo, kaj zaznavajo. Je bilo kaj pri tebi? Ne. Tistega obdobja v komi se nič ne spomnim. Ne. Uh-huh. Pa tudi dni po tistem, ko sem se prebudil in se zelo slabo spomnim. Ne. Uh-huh. Da bi ozavestil tist, kar se mi je takrat dogajalo, ker nekaj se verjetno je dogajalo, mislim, možgani niso bili čisti sklopljeni, bi težko kaj opisal. Ja, ja. Da si šel na kakšno potovanje, tega se ne spomniš. Ne. Da je bil kakšen tunel, kakšna svetloba, tega nič, ne. Nič od ne. Tega. Ne, včeraj sem gledal eno gledališko predstavo, Vsi ptice, v kateri igra Milena Zupančič in tam je nek podoben primer, Izraelc preživi teroristični napad in je v komi nekaj časa in potem se zbudi in kar takoj ve, s kakšnim namenom je bil v tistem mestu in vse to, ne. To po mojih izkušnjah
ne zdrži neke racionalne presoje. No, ker, mislim, vse je zelo zmedeno, pa o nekaterih stvarih še danes nič ne vem. Ne. Povezanih s srečo in s tem. Ne. Ja, ja. A si imel potrebo te koščke sestavljati skupaj ali tebi to ni bilo pomembno? Edino, kar me muči, je, zakaj je do tega prišlo. Ne. Ja. Ker jaz sem vedno poskušal biti zbran v hribih. Ne. Vsak korak, veš, nekaj moraš narediti 100%, če ne, te lahko kaj deluti. In da bi jaz naredil napako, si skoraj ne znam predstavljati. Ne. To bi rad vedel, kaj je bilo tisto, za česar sem padel. Ne. Drugač pa samega paca, pa tistega, kar mora biti pa dejansko groznosti, pa ne bi želel podoživljati. Ne. Kaj je rekel, ta soplezalec, ki me je v bistvu rešil in oskrbel prvi, po nesreči, ne, nekaj držal moj vrat, da je bilo vse mehko, vse mrtvo. Ne. Ampak danes si pa tu, neverjetno, ja. Manj kot leto dni potem že bil v plezalni steni, mislim, ja. Govoriš trezno. Te stvari so res, mislim, da je kar nekaj vprašajo tukaj še. Morda pa jih boš kakšne vsaj tiste smiselne še skozi čas razrešil. Bom videl. Ja. Ne vem, se pravim, jaz se zelo nekako veselim vsakega novega dne, vem, da s to rehabilitacijo nisem opravil, ne, in da bom pravzaprav ves preostanek življenja se ukvarjal z njo. Ampak to mi ni težko. Ne. Ampak tudi z vsem ostalim, ne? Ja, itak. Neke velike razlike med mano, ki sem bil polomljen, in med vrstniki starimi toliko kot jaz, pravzaprav ne opažam. Ne. Vsi moramo nekako poskrbeti za svoje telo v tej starosti. To je to. Ne. Ja, tedaj ti si že močno aktivno pišeš, ne? A si že zaključil naslednji roman? Polovica ga imam napisanega. Jaz sem pa intenzivno delal zadnjih 14 dni na drugi polovici, v bistvu na vsebini druge polovice. Ja. In se pravzaprav veselim nadaljevanja tega dela. Edino, kar me moti zdaj, je to lepo vreme, ne? Ker jaz strašno težko delam, če zuni sonce sije. Ja, kdaj pa piše, a po noči pa ne moreš pisati, po noči praviš spanec? Ne, ja, jaz sem navajen, da delam zjutraj pa dopoldne. Ne? Vse potem, ko postanejo stvari nujne, takrat delam po cel dan, če treba, recimo, ko se bliža izid knjige, napovedan, ne? Takrat sem delal po vse dni, ampak zdaj zaenkrat pa dopoldne in mi je strašno težko, če zune sonce, ne, bi lahko šel na kolo ali karkoli drugi. Ne. A že veš, kakšen bo konec? Ja, vem, ja. Kdaj si izvedel? A si ga ti postavil? Najprej sem imel en drug konc v glavi, po pogovorih z ljudmi, s temi, s katerimi razpravljam v knjigi. Ja. Sem videl, da ga moram spremeniti, ampak vse to je normalen proces. Ne. A lahko mogoče v parih stavkih samo poveš, kaj pišeš? Pišem pač peti del kriminalke. Jaz sem bil v Paklenici tiste tri dni in takrat, oziroma ne, bil sem na rehabilitaciji v Dolinskih Toplicah in takrat sem seboj vzel par knjig. In eno od Velibora Čoliča sem prebral dnevnik za priročnik za begunce. In to je en avtor iz Bosne, Hrvat iz Bosne, ki je dal skozi taborišča ujetniška na Hrvaškem, potem je od tam zbežal, pa vojno v Bosni, od tam je zbežal v Francijo in postal francoski pisatelj, s tem, da ni znal niti besede francosko, kaj prišel tja. In tudi lani sem šel na eno njegovo literarni večer tu v Ljubljani. In moram reči, da sem bil zelo nadušen na to knjigo in da mi je nek način
pisateljsko rešila življenje pri tem petem delu kriminalke. Ne. V kakšnem sem, smislu? V tem smislu, da sem ugotovil, da je edina stvar, oziroma glavna stvar, na katero moraš paziti pri knjigi, je, da ne dolgočasiš bravcem. Ne. Ni to pomembno, a ti pišeš... Čakaj, pa to si zdaj šele ugotovil? Mislim, vse to nekako sem globoko v sebi vedno prej, ampak nekako se meni, mislim, težavo, ki sem ga imel zdaj, ne... Ja, da si veliko dajo na vsebino, mogoče na kvaliteto, ali kaj? Ne, imel sem to težavo, da nisem nekako hotel o sebi pisati, je pa to nenehno prihajalo ven, ne. Skoz ta vprašanja, koliko je tebe v Tarasu Birsi in podobnega, ne. In zdaj sem pa videl, da ta Vilim Borčolič piše v svoji izkušnji Franciji, če je to zanimivo, zakaj ne, ne. In v tem petem delu sem to svojo izkušnjo s to nesrečo uporabil in jo Tarasa naprtil, ne. Tako da Taras začne se s tem, ki se on zbudi v bolnišnici in tam naprej vse, ne. In za nazaj rešuje nekatere primere, ne. Ja. Ki se jih ne spomni. In to po koščih odkriva, ne. O, zanimivo. A misliš, da bo to zdaj postal tvoj trend, oziroma da si zdaj odprl neka vrata, se sprostil v enem delu sebe in kaj, a si sploh lahko še boljši pisatelj? Mislim, a je to res mogoče? Jaz se trudim biti vsakič boljši, ne. Mislim, če bi obstal na nekem nivoju, mislim, da bi preslej se bravci naveličali, ne. Kaj pa raziskujem naprej, trudim se biti čim boljši, se mi pa zdi, da bi lahko ohranil, ne. Ja, skratka, tudi... O občinstvu, ne. Ja. Tudi tukaj, ne, pristopaš drzno, se pravi, greš še korak naprej, greš še preko sebe, recimo, raziskuješ dalje. Mislim, pri pisanju knjig je tako, kot nasploh v življenju, ne. Če ostaneš na neki točki, nazaduješ, ne. Nič ni gotovo, to je druga stvar. Preprosto, dosti ljudi mi reče, da sem se za kriminalke odločil, ker kriminalke so uspešnice. Ne. Uh-huh. Takrat, ker sem se odločil za kriminalke, nobena slovenska kriminalka ni bila uspešnica. Ja, zakaj pa si se potem odločil za kriminalko? Ker me je zanimalo. Že ko sem začel pisati, sem imel strašen rešpekt do Agate Kristi in podobnih. Ne. In se nisem znal predstavljati, da bi lahko nekaj podobnega naredil. Takšno uspešnico, ja. Potem sem 20 let tipal po nekih drugih zadevah literarnih in ja. Ko sem se odločil za kriminalko, mi je prav neko breme sem si naložil, pa neko breme je padlo z mene. Ja. Istočasno. Ja, sej, ko si rekel, da si 20 let tipal, res si daleč tipal, ne? Na vse konce. Ja. Do otroške literature, mladinskega romana, do... Ja, sej, tudi takrat sem imel, takrat sem bil še novinar in sem živel od tega, ne, ker od knjig se ni dalo. Šele s kriminalkami se mi je odprlo, tako da sem lahko po novinarstvu opustil. Ja. In zdaj delam tist, ker sem si zmeraj želel, samo res. Pišem knjige. Ne. To si zmeraj želel, to si želel tudi skozi celo novinarsko kariero v bistvu? Na nek način, ja. S tem, da se mogoče takrat na začetku tega niti nisem zavedal. Ne. Ja. Pol kasneje, ker sem bo naredil od knjige biografije Petra Vilfana naprej, pa bolj intenzivno. Ne. Ampak... S tem, da takrat sem si dal čas, nekako se prav spomnim, ko sem Petra Vilfana napisal, sem sam pri sebi rekel, da bo trajalo nekaj časa in da si dam 20 let. Ne. 20 let si dam, če mi ne bo uspelo v 20 letih, da bom pa nehal. Ne. In jezera, kakšno dobo si si dal? Jezero je prišlo točno v 20. letu. Si ne bi drugič malo skrajšal dobe? Ja. Ali misliš, da si začutil nekaj, čemur ne znaš reči besede? Ja. In da je dejansko ti bilo povedano, glej, čez 20 let boš pisatelj. Ja, takrat sem bil nekako že toliko izkušen ali pa pameten, da sem vedel, da vsaka taka stvar zahteva nek čas. Ja. Ja. In da... Pa mislim, da sem ustrajen na nek način. No, tudi kot alpinist sem bil ustrajen, sem hodil v neke stene, tudi po 10 let, ne. Preden sem uspešno upravil tam vzpon. Tako da... Pa, ker to je druga beseda, ustrajen, ne trmast, ne? Ja.
bolj vztrajen kot trmasten. Ja, spravo si iskal vedno nove rešitve, si poskušal, kaj bi bilo še drugače, boljše, bližje, tako ne? Ja, če mi neka ne stvar veliko pomenila, sem si bil pripravljen vzeti predvsej časa za njim. A potem je izključena po tvojem mnenju možnost, da bi še kdaj bil novinar, ker si bil namreč pač vrhunski novinar, vsi smo brali tvoje glavne intervjuje v Playboyu in seveda še druge stvari, ampak a je to zdaj zate končano? Jaz sem od novinarstva recimo sem pogrešal stike z ljudmi, ne, ker sem s temi svojimi intervjuvanci, ker sem, z nekaterimi sem postal tudi zelo dober prijatelj. Ravno včeraj sem bil po predstavi s Mileno Zupančič na eni pijači in pa tudi sicer se družimo. Zadnji sem srečal Petra Vilfana, ki sem mu na kolesu in so se veselo pozdravila, ker sem že dolgo niso videla. Te stvari sem pogrešal, ne. Ampak skozi delo s temi kriminalkami, ne, ker sem tudi potrebujem strokovnjake, ki mi kaj razjasnijo, kaj da se meni. Kaj forenzike te v tem smislu? Forenzike, patologe, biologe, karkoli, ne. Pa tudi biografije še zmer delam, tako da na nek način, na drug način ohranjam ta kontakt z ljudmi. Ja, ja. Tvoja biografija z vsemi temi ljudmi, ker koliko je zdaj tvoji autobiografiji, oziroma biografiji na trgu, v knjižnih oblikah? Mislim, to je Vilfan, pa potem Dragič, Čeferin, Milena Zupančič, Bratuško, Milena Zupančič, ja. Zoran Predin in 6 ali 7. Ja. A imaš s temi ljudmi, z vsemi podobno, kakšna vest se vzpostavi, ko enkrat zakoličiš življenje nekoga v knjigi in to ostane za vse čase, ne? Recimo, razen če pogori knjižnice, vse knjižnice, mislim, kar je nemogoče. S temi ljudmi sem oziroma preživim veliko časa, nekako pišem to. Takrat, ja, v procesu. To, da z vsemi smo ostali prijatelje, ne? Ja. Z nekaterimi se bolj družim, z nekaterimi manj, ampak z vsemi ohranjam stike. A ti bi dal komu zapisati svojo biografijo? Kdo bi lahko bil tak človek, ki bi napisal knjigo tvojega življenja? Ali bi rajši prevzel to kar v svoje roke? Če bi sam, ampak nimam teh nekih popadkov. Ravno zaradi tega, ker sem ti prej rekel, da itak non stop pišem o sebi, ja, na nek način. Ja, ne? Ja. Med vrsticami. Ja. Tudi, ko pišem o Tarasu Birsi, tudi takrat, ko se trudim, da mi ne bi bil podoben in naredim prav za nalaž, napišem nekaj drugega in ugotoviš, da je to tvoje tudi. A pa tudi, če ni moje, ravno to, da nasprotujem sam sebi na nek način moje. Ne? In, zato imam tega pisanja o sebi v bistvu dovolj. Ne? Ja. No, se najbrž ti bo šlo na živce to vprašanje, ampak vseeno ga bom postavila, ker pač izhaja iz mene. A knjiga tebe vodi, ko jo pišeš, ali ti vodiš knjigo? Se pravi, čutiš prisotnost nečesa, kar te vodi skozi ta proces in te včasih preseneča in te kali, ali veš na začetku, jaz sem mojster pisane besede, vem, kakšna bo knjiga, vsebina, to in potem mislim, to izpelješ. In eno in drugo. Jaz si naredim pri teh kriminalkah, recimo si naredim neke vrste schemo, načrtne, ja, osnutke po glavi, in, ampak stvar je taka, da ko začnem enkrat pisati, se že najkasneje pri tretjem poglavju je vse drugačne. Tako da knjiga takrat prevzame v roke delo in, ja. In se borim z njo. No? Ja, no sej to, ja. A te muči kdaj? Kakšne so te borbe? Ja, mislim, pri teh kriminalkah je zabavno to, da včasih se kak zaplet, ki se ti zdi super, ne, ko ga hočeš uresničiti, obesediti, ja, se izkaže za neuporabnega. Ne. Uf, banalnega ali kaj podobnega. Ja, pa neizvedljivega, ne, pa ti pa forenzik pove v dveh besedah tist, kar se, čemer si ti tukta v 6 mesecev, da to ne gre, ne, zakaj ne gre. Jaz sem zelo vesel, kad se s tremi strokovnjaki pogovarjam, kadar ugotovim, da se moji načrti ujemajo z nekak z realnostjo možno realnost, ja. Tist je najlepši. Ampak odkud pa te tvoji načrti potem, če recimo niso povezani z realnostjo? Ja, pa je to na nek način poskušam uganiti realnost. Vse z dnevnega časopisa predvsej dobro, vsak od nas doživlja. Ne? Je pa res, da pri nekaterih knjigah imaš boljši občutek, pri nekaterih slabši. Ne? In ta občutek mi v bistvu
sem zdaj ugotavljal za nazaj, nikoli ni pustil na cedilu. Ne. Recimo pri virusu, v tem moj zadnji kriminal, ki sem imel ravno zaradi tega počutka dobrega, sem je izdal. Ne. Uh-huh. Ker jaz sem jo napisal pred nesrečo in seveda se nisem nič spomnil, kakšna je sploh knjiga. In potem sem jo po nesreči prebral in popravil in dodal zadnje poglavje oziroma epilog. In spomnil sem se pa tega intenzivnega občutka, da je fajn. Ne. Uh-huh. In zato sem rekel, v založbi, ki ni nič pritiskala name, demo to ven vse. Pa zanesel sem se na urednice, da živejo. Da je uspešnica. Da je v redu, ne, če so dali žegn. Tako da... In zdaj imam dost podoben občutek no, pri tej knjigi. Ne. Mislim, par stvari je, ki nekako ni sam občutek, ampak tudi nekatere, recimo naslov, kadar vem že vnaprej naslov, kot je bil pri jezeru, ne, ker sploh ni bilo na meni druge variante, da bi se imel kot jezero, takrat se mi zdi, da si na dobri poti. Ne. In zdaj vem naslov že od prve minute naprej. Jo, kako me zanima. Ne, ne. Tega ne bom povedal. Ne ga povedati, ampak sej, koliko časa bomo mogli še čakati? Ja, zdaj računam, da bo na knjižnem sejmu, če bo knjižen sejem... Spravi jeseni prišla, tam. Ja, tam nekje začetek novembra bi naj bila. Ja. Potem ti nimaš tega, joj, kaj pa če mi zmanjka vsebine, kaj bom pa potem delal. Ti imaš, nosiš v sebi oziroma veš, da so zgodbe, ki jih boš še... Mislim, jaz, kar se kriminal tiče, sam sebe presenečam, ker moj cilj je bil seveda ne prenarediti eno, potem pa serijo. Ne. Nikoli prej nisem v serije knjig oziroma z istimi osebami in to. In nisem vedel, da sem tega sposoben in pa koliko časa bo to zanimivo. Ne. Ja. Tako da računal sem nekje na 3, ne. Zdaj sem že pri 5, tako da... Ja. Polno presenečen tvoje življenje, ja. Skratka. Teda, a ti bi pristal, da bi odigral tudi to vlogo, če bi ti ponudili? Ne, jaz sem pred kamero v bistvu zmrznem, no, tako da, kolikor sem delal na TV Slovenija, vem, da je bilo treba nek raport, kot smo rekli temu, ne, ja. Povedati poročilo tam v kamero, sem začel jecljati. Ja, no, samo od novinarstva si se poslovil, kaj pa igral, a veš, to je pa nekaj drugega, ne? Ne, pogovarjali smo se, da bi, tako kot je August Demšar nastopil pač v seriji, da bi se jaz pokazal tam nekem ja. Prizoru, ampak... Tako, ali pa Feri Lajenšček, recimo, ja, ne, ja, recimo, ja. Filmu. To bi bilo največ, kar bi ja. Pod pogojem, da mi ne bilo treba nič... nič povedati. Nič brez teksta, ja. Skratka, da bi se manekensko pojavil. Ja, da bi tam nekem... ne, ne, igralstvo zahteva... drugačnega človeka, kot sem jaz. Uh-huh. Mislim, to strašno občudujem igralce in včeraj, ker sem gledal to predstavo Vsi ptice, Ivo Ban, Nataša Barbara Gračner, Milena Zupančič, užival sem slehenje njihove besede izrečenje. Ja. Ja, res iz celim telesom prevedajo vlogo, ne? Ja. In duhom in ja. Sem emocijam in to. Ja. Ja, to je res užitek, kadar gledaš nekoga, ki izraža in izžareva na polno svoj talent, ne? Ja, jaz to mislim, da je, ker se to ujame, ja. Nek talent od človeka in da mu uspe v tem, je res lepo videti. Luka Dončiča pogleda, no. Nisem košarka, to je nekaj več. Ne. Ja, to je res ja. nekaj več, ja. Mm-hmm. Ja. Ja, super, tadaj, res sem čakala, da prideš ne, v naš studio na to sedežno in da lahko vsaj si pol ure vzameva za ta pogovor in zdaj vem, zakaj. Hvala ti. Prosim. To je bil alpinist in pisatelj. Čakamo torej še eno kriminalko oziroma piko na i. Ne vem, če bo pika na i morda, ki zide jeseni. Tadej Golob. Generalni pokrovitelj oddaje je trgovina Anapurna.